Marjan, septembra si se poročil. Vsekakor, gospod. Vsekakor, gospod Marjan. In, ampak otroka imaš pa že pred septembra. Kakor ste rekel. Kakor sem rekel, ja. Izak mu je ime. Strinjam se z vami. Se strinjaš. In se pravi, poroka je bila pravlična. Vsekakor. A je bila točno taka, kot si si jo predstavljal. Kot ste rekel. Kot sem rekel. Kaj pa, kot si je predstavljala žena? Vsekakor. Vsekakor. Videl sem neke fotografije, ona vsa v rožnatem. Strinjam se z vami. Ja, pa, ampak ti pa bolj nenavadna ženina, si bil bolj nenavadna. Vsekakor. Vsekakor. To je bila, poroka je bila pa taka bolj običajna. Kakor ste rekel. Kakor sem rekel, dobro. Toliko od poroke tu ne bo kruha. Zdaj pa gremo mi, fantuščina je bila tudi fantuščina. Strinjam se z vami. Se strinjaš, je bila divja. Vsekakor, gospod. Bolj kot poroka. Kakor ste rekel. In sicer, zdaj bomo mi zamenjati temo, torej glasba je trenutno čaka. Vsekakor, gospod. Se pravi, ne delaš novi sklad. Kakor ste rekel. In se posvečaš družini. Vsekakor, gospod. In prebral sem, da bi rad imel nekega zanimivega hišnega ljubljenca. Lepa misel. Lepa misel. In to bi bil legvan. Vsekakor, gospod. Ga že imaš. Kakor ste rekel. Kaj, ne prašam, če ga že imaš. Strinjam se z vami. On ne, zdaj, torej ne veš, če ga imaš. Vsekakor, gospod. Vsekakor, on ve. Torej, se strinja družina, da bi legvan bil v družini. Kakor ste rekel. Torej, nihče nima nič proti. Popolnoma. Noben nič proti. Dobro, torej legvan pri njih doma. Sicer pa stanuješ na Dolenjskem. Vsekakor. Torej, si tak fant, kako si rekel, fant izpod Gorjancev. Kakor ste rekel. Če si tam... To je pa bojevnik, ja. Za vas. Hladni žuci.